Zdravljeni, vrtičkari, se sprašujete, zakaj režem paradižnik v rastlinjaku? To so vrhovi, to pa zato, ker v zgornjem delu praktično ne bo več rodil. No, če se sprehodimo malo čez naš paradižnik, vidimo, da je to cepljen paradižnik, ki ima dve stebli, tukaj eno, prav tukaj od zadaj se enako vidi, drugo. In seveda, ko vidimo te plodove, tukaj smo jih že malo odprli, da je več svetlobe, da lažje dozoreva. No, če se tudi ven dogaja, da v zgornjem delu je paradižnik nekoliko bolj zelenkast, je to pomankanje kalija, nekoliko več dušika, zelo verjetno, ampak ta paradižnik bo že za pobrat. Tukaj v rastlinjaku se je pojavila pa še ena bolezen, to je črna listna pegava z paradižnika, vidimo take kolobarčke in to je bolj pogosto, ni pa tako težavno, kakor krompirjeva plesen, ki je na vrtu že pobrala paradižnik, ga je po domačo skurila v nekaj dneh. Tukaj v rastlinjaku pa teh težav ni, kajti imamo streho, dež ne pada, redno pa smo rastlinjak tudi zračili. No, če pogledamo v tem področju nižje, vidimo, da na teh listih primanjkuje magnezija, ampak nič za to, kajti v spodnjem predelu smo, pridelek večinoma že pobrali, zgore pa pravzaprav, kot vidimo, še dozoreva. Paradižnik ima rad toplo in v sončnih dneh bo tudi v rastlinjaku dozoreval do meseca oktobra. Kar moramo še narediti pa je to, da izrežemo vrhove, tisto čisto na vrhu, kajti zgore na višini 3,5 m, 4 metrov paradižnik enostavno ne bo več dozorel, pa tudi že ne veličali smo se ga, ampak v rastlinjaku ga še vseeno imamo in tega se tudi veselimo.